in z nami človek, ki nas je v zadnjih dveh letih obiskal večkrat, ampak vsakič, ko pride, ga moramo drugačna povedati. 100 dni ste na čelu vlade, kaj bi rekel, da je najboljša stvar vaše nove službe? Ja, najboljša stvar je, da lahko pridem k vam zjutraj v teh zgodnjih urah in da se spet vidimo. A ima vlada kakšnega sindikalca? Imate kakšen novoletni žur? Ja, gotovo ga imajo, vsak zase, vsak vzamemo en sendvič, pa gremo vsak na svoje. To je to. A ste avstrijskemu premijeju povedali, kaj pomeni njegov priimek pri nas? So mu že drugi. A ja, že ve. Že ve. Ne vem, jaz bi mu zihar omenil, če bi se srečil. Ti, Kurc, veš, pri nas pa tvoj priimek nekaj pomeni. Ne? Ne vem, saj da bi prebila let. Saj tudi on misli, da Audič pomeni, da vozi Audija. Pa ne. Ok, gospod Šarc, mi imamo tudi tukaj tole granitno kocko, ki ste mi jo podarili, da če ne bo sprememb v 4 letih, da jo lahko vržem, ampak ne v parlament, da ne bom kakšne lastnine uničval, ampak kar vam direkt v glavo. Ja, sej vidim po družbenih omrežjih, že pišejo, da kje je zdaj tista kocka, pa tudi vi imate gotovo kakšne takšne. Tako, ja, pišejo, da, pač, ja. Da ne kar vržem že zdaj, ampak ne morem, 4 leta je treba počakati, ampak sej so že spremembe. Povejte, da za ene kocke se jih ne da 5000 narediti. lahko ukažete vsem ministrom, da pošlo SMS pomagam 5 na 1919. Torej, vse ministrice in ministri vlade Republike Slovenije takoj poslate SMS številko pomagam na 1919. Pomagam 5. Pomagam 5. Rjavs lahko pomaga 1, ker vemo, da na njegovem ministrstvu nimajo dosti denarja. Pošli SMS pomagam 1 ali pomagam 5 na 1919 tudi ti. 28-urni dobrodelni maraton. Včasih potrebujemo več kot le topel nasmeh. DM in Radio 1.